Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Ja, ker je oddaja samo 15 minut, gremo hiter na bistvo. Torej, oglasila se je Tanja Fajon, pa Grošelj, pa Joveva, pa Ljudmila Novak in so napisali pobudo ministru za zdravje, da bi zagotovil brezplačno testiranje, da bojo ljudje lažje prehajali čez mejo. Ne, tule vidite to pobudo, res socialno čuteči, namreč, če ljudje hočejo iti na dopust v tujino, morajo pač plačati 100 evrov, ne, in zdaj bi bilo pač fajn, da bi bilo to testiranje zaston, res hvalevredno dejanje. Tanja Fajon, Milan Brglez, Irena Joveva, Klemen Grošelj in Ljudmila Novak. Ne, zdaj, meni je všeč, da tako skrbite za državljane, ne, ker za eno družino je to res velik strošek in si ne morejo privoščiti. Ne. Ampak zdaj sam tok cepljenje je zaston. Ne. Pejte se cepiti, zdaj pa je, da je cepil, kakor hočeš, sam ljudi ni več, vrst ni več, si lahko takoj cepljen. In če si cepljen, ne rabiš testiranja za prehod meje. In ne samo ta korist, ne, to se itak vemo, da kar precej Slovencev jih skrbi sam za lastno rit, ne. Zdaj, kako bom šel jaz na Hrvašk? Kako bom šel jaz na Hrvašk? 100 evrov? Ne, cepil se pa ne bom, ne. Cepljenje tudi omejuje širjenje virusa in tako naprej. Vem, da boste oni, ki ne verjamete v virus, pa ki ne verjamete v cepiva, zdaj po luft skakali, ni preverjeno, ni testirano, ne vem kaj še vse, ne. Cepijo vaše otroke, cepijo vas vse, lej, ne bom zdaj te teme odpiral. Ampak bolj teli modrijani, ne, v Evropi, ne, ki tako skrbijo za reveže slovenske, ki ne morejo na morje, ne, resno, dejte jih pozvati, naj se grejo cepiti, bojo mirno prehajali meje, evo, zdaj bo še to evropsko potrdilo in bo to urejeno. Ne. Drugač pa so to isti, ne, ki so imeli težave, zdaj otroke testirati, pa palčke v nos, pa možgane prebijati. Ne. Zdaj te se zauzemajo, da bi jih kar brezplačno testirali, pa jim tlačili palčke v nos. Ne. V glavnem Tanja Fajon, ki se glih že napihujete, pa vsi ostali, ne, Brglezi, Jovevi, Grošli in tako naprej, dejte malo začeti razmišljati. Ne. Če se nekdo ne želi cepiti, pa naj se testira, če se pa noče testirati, pa naj bo doma. To je moj pogled, ker pač je to koristno, ne glede na vse teorije zarote. V glavnem, jaz vem to, zdaj, kar sem bil cepljen, mi telefon bistveno bolj žvleče. Zdaj ga tanka ni bilo signala in ta čip, ki ti ga vsadijo, tako pomaga, no, pomaga. Tako da, če imate kje slab signal, GSM, pa tako, ne vem kaj, 4G, pa to, meni zdaj 5G povsod vleče. Tako da, ta čip se splača vgraditi, tako da pejte se cepiti. Ampak gremo naprej. 4 neodvisne institucije so se oglasile, ker so zaskrbljene nad demokracijo v Sloveniji. Predstavniki 4 neodvisnih državnih organov, Komisije za preprečevanje korupcije, Računskega sodišča, Varuha človekovih pravic in informacijskega pooblaščenca v skupni izjavi pozivajo k spoštovanju institucij. Izjavo so danes tudi objavili. V njej opozarjajo na poskuse rušenja demokracije pri nas. Oglasili so se Tomaž Vesel, podpisal pod to, ne, in rušenje demokracije. Tomaž Vesel je predsednik Računskega sodišča, ki v prostem času brez dovoljenja delodajalca tako malo zazraven zasluži 250 tisoč evrov. Tako malo za hobi. Ne? Potem imamo KPK, Šumi, ne? Ki je tako verodostojen predsednik KPK-ja, da je v odločbi, v kateri je ugotovil, da ni nič narobe, če malo popoldne za hobi predsednik Računskega sodišča še malo zasluži 250 tisoč evrov, pa nič ne vpraša za soglasje delodajalca, je ugotovil, da baje, ne, čeprav ne obstajajo dokazi nobeni,
On je dobil soglasje od predsednika KPK-ja prejšnjega, čeprav tega soglasja ni na KPK-ju, nima ga vesel in tako naprej. V glavnem Šumi res človek, ki je verodostojen. Potem imamo Mojco Prelesnik, informacijsko pooblaščenko, ki je itak, sam, pa bom rekel, evo, bom rekel, zajebava. Ne? Zaradi njenih potez smo imeli celo kolobocijo okoli evidentiranja tistih, ki si želijo cepiti. Ker me ima Mojca Prelesnik zakretena, če sem na spletni strani napisal, da se prijavljam na cepljenje, je rekla, da oni ne smejo teh podatkov uporabljati, ker nisem povedal, zakaj jih smejo uporabljati. Ali neko tako je odločbo napisala in prepovedala, ja, če sem pa rekel, da hočem, da me cepijo in da zato uporabijo te podatke, ampak itak je Mojca Prelesnik vse drugo, kot pa koristen državni organ, kaj šele, da bi v demokraciji govorila, pa svetina, ne? Zakaj ste se pa vi oglasil, pa meni ni jasen. Ampak gremo pogledati naprej, no. Kot so zapisali, namreč z veliko zaskrbljenostjo ugotavljajo, da se v zadnjem obdobju na institucije, ki jih vodijo, izvajajo ponavljajoči se pritiski politike, kar lahko po njihovi oceni zamaje temelje demokracije. Verjamejo pa, da bi lahko prav skupna izjava pomagala pri nadaljnem razvoju demokracije v naši državi. Izvajajo se hudi pritiski. Zdaj, to bo že bolj trač rubrika, če bom začel za to odgovarjati. Zdaj, kdo pritiska vesela? Ne vem, ampak baje, da sta s Čeferinom ful dobra prijatelja. Kdo pritiska Prelesnikovo? Ne vem, kdo njo pritiska. Me tudi ne zanima, ampak baje, da je gospa poročena, tako da bi se mogli vedeti, kdo jo pritiska. Ne? Kdo pritiska Svetino? Ne vem, nisem nič slišal o tem, ampak a to je zdaj podatek za razvoj demokracije. Da nehajo pritiskati Svetino ali pa Šumija. Ne? Jaz ne vem, kdo jih pritiska. Zdaj, če je pritisk nezakonit, se to prijavi na policijo, policija razišče. Če so pa pritiski v glavah, ne, sta pa dve možnosti, ne, da grete na zdravljenje, da pogledajo, kaj vas tiši v glavi, kaj vam pritiska v glavi, ali pa da si, ko ste si kar malo zmislili vse to. Kakšni pritiski na Tomaža Vesela, zato, ker je državni zbor obravnaval nek, da je kršil zakon. Se mi smo prišli tako daleč, da zdaj se ne smemo več pogovarjati o stvarih. Tako se začne ta novodobna diktatura. Ne? Ampak še, kaj so še pisali o izjavi, to mene zanima. Torej, kot so zapisali, smo prišli do točke, ki predstavlja skrajni trenutek za dvig standarda komuniciranja in sodelovanja v državi. O prihajajoči obletnici Dneva državnosti, zato Prelesnikova, Šumi, Vesel in Svetina, celotno politiko pozivajo naj sledi doseženim vrednotam in težnjam po razvoju demokracije, obenem pa naj umiri razmere in spoštuje institucije, ki predstavljajo imunski sistem države. A ste razumeli? Mislim, to na prvo žogo ne moreš razumeti. To je kar neki, ne? Ampak zdaj se neham hecati, pa vprašam. Varuh človekovih pravic, gospod Svetina, kdo je pritiskal na vas? Kaj je bilo narobe, da je bilo vaše delo ogroženo ali pa da niste mogli svojega dela upravljati? Isto velja za Mojco Prelesnik, informacijsko pooblaščenko. Ona ni neodvisna samo od politike vladajoče. Ona je neodvisna od zdrave pameti. Ja, zavestno sem to rekel, nisem se zmotil, ker lahko dokažem, kakšne dopise nam pošilja. Ona je popolnoma neodvisna od vsega razumnega na tem svetu. Ona je cokla razvoja. Šumi, kdo pritiska na vas, kdo vam kaj hoče? Ali je mogoče to, da jaz v tej oddaji pokažem vaše bebave, nelogične obrazložitve, pa je to pritisk. Jaz vsakmu povem, ne biti užaljeni pa ogroženi, če jaz rečem, da pišete neumnosti. Rešitev za to je, da nehate pisati neumnosti. A vam je jasen? Ne pisati neumnosti obrazložitve, pa ne bo nobene kritike. In kaj, vi ste zdaj neki nad bogovi, ne vem kak, ne smem nič reči. Je takoj pritisk na vas. Pa da ne govorim o Tomažu Veselu,
ki se bo vrgel v politiko. Direkt iz računskega sodišča, tak primer smo že imeli. Vnuk od Edvarda Kardelja je to naredil, ne? Ja, v demokraciji, ja. Zdaj, v tem času. In Tomaž Vesel, ne samo, da nezakonito, brez dovoljenja dela za 250 tisoč evrov, 20 tisoč evrov na mesec, en hobi, neko nepridobitno dejavnost. Lejte, in šumi prijatelj njegov reče, da če dobiš 20 tisoč evrov na mesec, mal popovdne za to, ko se z nečim ukvarjaš, da to ni pridobitna dejavnost. Pa za vraga, dejte mi razložiti, koliko moram zaslužiti, da bo pridobitna dejavnost. A nekdo, ko pa hodi v službo za tekoči trak delati za minimalca, pa opravlja pridobitno dejavnost. Pa vi se norčujete iz vseh. S tem, da Vesel edini primer zamenja poročevalca v določenem poročilu, zato nima nobene osnove, prekrši vse standarde in tako naprej in on je politično neodvisen. Ne, ni. Ampak Brane Golubović ne bi bil član stranke, ki drugim očita kult osebnosti, to je stranka Liste Marjana Šarca, ki ima svojega predsednika v imenu, ne, če ne bi on komentiral teh stvari. Tako da Brane Golubović, to je kolega poslanski iz iste stranke, ki Divjak Mirnikova, o kateri sem včeraj govoril, je komentiral ta podpis, to ogrožanje demokracije. Ni problem kritika, problem je napad na neodvisne in samostojne institucije in žalostno je, da v 30 letih se nam prvič zgodi, da se 4 samostojne in neodvisne institucije opozorijo, obrnejo na javnost, pomagajte, ker imamo prehude pritiske vladajoče politike. Brane. Ne? Prvič, vemo, kako je do tega pisma prišel. To je napisal Tomaž Vesel. To smo mi objavili, preden je kdorkoli podpisal, Svetina je celo rekel, da ne bo. In ga poslal še tudi na ustavno sodišče in tako naprej, kjer ga pač hvala Bogu niso podpisali. Ne? In to ni neodvisno. Če ti nekdo napiše, dej to podpiš, to ni neodvisno. Ne? Prvič v tem času se je to zgodilo. Ja, seveda, se je nonsens. Bedarija. Ne? In grozljiva situacija, ko neke neodvisne inštitucije to pišejo. Ja, grozljivo je to, da se grejo takih manipulacij in neposredno poseganje v politiko, napad na politiko. To je politična igra, to ni več neodvisna inštitucija. Ne? In potem intelektualec Golubović, član nekultne stranke Marjana Šarca, reče, ne gre za kritiko, gre za pritiske. E čakajte malo, kje je pa zdaj razlika? Če predsednik KPK-ja Šumi reče, da 220 tisoč na mesec oziroma 250 tisoč skor na leto ni pridobitna dejavnost, ja, a ga imamo pravico kritizirati? Ja, za mene je butl, no, oprostite. Ker če 250 tisoč na leto ni pridobitna dejavnost, jaz ne vem, kaj je. Če predsednik računskega sodišča, ki more nadzira župane za vsako kavico, za 400 evrov jih preganja, za vsako malenkost, on pa ne pridobi soglasja delodajalca, v zakonu o javnih funkcionarjih jasno piše, za opravljanje pridobitne dejavnosti, pa še to samo v določenih primerih, moraš pridobiti soglasje delodajalca. Ne, pa je pa govoril, da je to neki športna dejavnost. Ja, siguren. Če bi pa ginekološko kliniko nadziral, bi bil pa porodničar, ali kaj? Če bi pa, ne vem, kraven veterinarsko kliniko, bi bil pa osemenjevalec krav, ali kaj? Ker bi to nadziral. Ne gre to tako. In za konec, za Svetino itak ne vem, zakaj je tukaj zraven. Ker sem mislil, da je normalen. Do tega podpisa sem mislil, da je normalen. Prelesnikova sem pa že rekel. Ženska, ki je iz čiste zlobe birokratsko blokirala evidence o tistih, ki smo se hoteli cepiti, lejte, je pa škoda, da se podpisuje pod karkoli, ker je neverodostojna.
Ampak bodi dovolj za danes, ker zdaj le sledi kviz Slovenija moja država. Spomnim se, da to, da imamo svojo državo, ponosni bodimo na to, pejte se cepiti, radi se imejte, pa ostanite zdravi, lahko noč.